prvo moramo biti zadovoljni s tem, da smo pridobili 60 razstavljavcev, da je do sedaj potekalo brez zapletov in pa seveda na konc koncu, če se ozremo okoli sebe, vidimo, da je že obiskovalcev kar dosti. Tako da jaz mislim, da danes bo oziroma je že dosti obiska in zadovoljni smo, no nimam kaj drugega povedati. Ja, 60 razstavljavcev, 30 vinarjev, 20 čokoladnic in pa 10 lokalnih. Mi damo nekako tako, že če gledamo, zdaj smo po četrtek, bomo zelena destinacija. To je trajnostna načela, če gledaš, še vedno treba poskrbeti prvo za domačine, da so zadovoljni, potem so turisti zadovoljni. Mi delamo tu enako z razstavljavci, to pomeni, da so razstavljavci prvo zadovoljni, pridejo radi k nam in da so potem tudi obiskovalci zadovoljni, ker jih tako fajn postrežejo. Torej, glasbena šola, danes dvakrat nastopa, izbor županovega vina, kulinarično delavnico imamo z gospodom Gorazdom Potočnikom, na koncu je Nina Pušlar, ki bo imela akustični koncert. To smo naredili sicer kot neko češnjo na torti celotnega festivala, na koncu pa Šani Šeni zaprejo festival in jaz verjamem, da bo uspešno in da bomo uživali ne samo obiskovalci, tudi razstavljavci in pa seveda tisti, ki delamo tukaj. Pričakujemo pa, ne vem, rekli smo 7000, bomo videli.